Murska Sobota bo v petek gostila mednarodni rally električnih vozil. Ob tej priložnosti bo mesto za en dan zaživelo v luči trajnostne mobilnosti. Na Slovenski ulici, ki bo seveda za preostali promet zaprta, se bodo celo popoldne vrstili prikazi električnih vozil in ostalih oblik trajnostne mobilnosti. O samem projektu in samem programu pa danes več naš gost Simon Sukič. Pozdravljeni. Lepo pozdravljen. Pa povejte nam kaj več, kaj vse se bo od 13. ure naprej v petek dogajalo na Slovenski ulici. Tako je, v petek 30. junija bo na Slovenski ulici od 13. ure naprej zelo živahno dogajanje. Prihodnost trajnostne mobilnosti v Murski Soboti je dogodek, katerega namen je promocija trajnostno naravnanega mesta, trajnostne mobilnosti, predvsem pa v spredju tukaj električno mobilnost, električno vozilo. Kot ste rekli, dogodek se začne ob 13. uri. Prisotni bodo razstavljalci iz celotne Slovenije, ki bodo predstavili električna kolesa, manjša električna vozila, ki so namenjene osebnemu prevozu znotraj mesta, serijske in doma predelane osebne avtomobile na alternativne pogone, kot so pač na elektriko, na zemeljski plin. Zdaj, najbolj zanimiva mogoča atrakcija pa bo zagotovo avtobus na električni pogon, ki je plod slovenskega znanja. Bodo lahko vsi obiskovalci te avtomobile oziroma te prevozne sredstva tudi preizkusili, videli, kako to poteka, kako je, kakšna je uporaba? Tako, vsa vozila bo možno tudi testirati. Mogoče tudi zanimivo, ob 16. uri bo možna vožnja z električnim avtobusom po mestu. Možna bo spretnostna vožnja na kolesarskem poligonu, ki bo postavljen na Slovenski ulici. Skratka, dogajalo se bo, pestro bo, še kakšen spremljevalni program, kaj ste še pripravili? Tako, zdaj, dogodek bo moderiran, prisoten bo radijski voditelj Miha Deželak. Prav tako bodo na stojnicah prisotni z javnega podjetja Komunala, ki bodo predstavljali svoje dve električni vozili. Prisotna bo mestna uprava, ki bo predstavila vizijo nadaljnega trajnostnega razvoja. Tukaj je predvsem mišljeno preureditev Slovenske ulice, katere načrte boste lahko videli na stojnicah. Prav tako bo prisotna sončna elektrarna, kjer bo prikaz, kako se električna energija pridobiva. Zanimivost pa je potem tudi rally, ki ga ne smemo pozabiti. Ki ni rally, pa je rally. Kaj več o tem, kaj točno to je? Tako, vrhunec dogajanja bo predstavljal rally z električnimi avtomobili, ki se imenuje Evija. Rally bo potekal dva dni, začetek bo petek zjutraj v Avstriji, v kraju Taichalm, kjer se 36 električnih vozil poda na pot, na 460 km dolgo pot, ki poteka potem preko Kidričevega Ptuja in se prvi dan konča v Murski Soboti. Predviden prihod avtomobilov je nekje po 16.30 uri. To bodo avtomobili najrazličnejših znamk, od Tesle do Renault Zoe, Peugeot Ion, tudi majhen Twizy bo premagal to razdaljo. Čez noč se bodo avtomobili napolnili in potem zjutraj štartajo naprej do kraja Bad Blumau v Avstriji. Rally in ni rally, tukaj ne gre za hitrostno vožnjo, spremljali bo se različne meritve in sicer varčna poraba energije, tudi imajo tekmovalci določen časovni razpon, kdaj prispejo v cilj, tako da ne bo dirkanja po cestah. Skratka, zanimivo bo videti rally, ki ni rally, torej v petek. Morava pa povedati, da je ta petkov dogodek v Murski Soboti povezan z enim širšim projektom, mednarodnim. Če kaj več o tem poveste? Tako, dogodek Evija, dirka Evija se odvija v sklopu projekta ESME, električna e-mobilnost sreča SME, male in srednje velika podjetja. Projekt je sofinanciran strani Evropske unije z Evropskega sklada za regionalni razvoj, v programu Interreg 5A Slovenija-Avstrija. Tukaj je partner projektu Razvojni center Murska Sobota. Kako dolgo boste izvajali projekt? Projekt se je začel lansko leto poleti in traja 3 leta. Skratka, bomo še veliko tega električnega in trajnostne mobilnosti in vsega tega videli, slišali. Tako lahko že napovem, tudi naslednje leto bo potekala dirka z električnimi avtomobili, takrat pa bo predviden štart v Murski Soboti. Bo zagotovo zanimivo, bomo videli, kako je to vse v petek, torej po 13. na Slovenski ulici. Ja, hvala. Hvala, da ste bili naš gost. Hvala.